To je predavanje o geometriji, v bistvu tudi o zgodovini geometrije. In začnem z Evklidom. Evklid je starogrški matematik, ki deloval je v Aleksandriji okoli 300 pred pred Kristom. In njegova knjiga Elementi spada med najbolj vplivna dela v zgodovini matematike. V Elementi je Evklid izvedel načela, v bistvu evklidske geometrije. In to pomeni, je dal en zbirko definicij in postulatov. In zelo zanimivo, meni zelo zanimivo, da elemente so uporabljali kot učilo za študij matematike, posebno geometrije, od njegova objave vse tja do poznega 12. in zgodnjega 20. stoletja. Nekaj besed o elementi, o knjigi. Elementi se sestavlja iz 13 knjig. Prva knjiga obravnava osnovne lastnosti ravnine in začne z 23 definicijami. Definicija pomeni točka, premica, krožnica, pravokotnik in tako naprej. Zelo enostavni pojme. In potem sledijo 5 postulati ali aksiomi. Definicije in postulati sprejemamo brez dokaza in potem elementi vsebuje ogromno veliko trditve, ki so deduktivno izpeljane iz definicij in postulatov. In 5 postulati so takole. Prva pravi, da obstaja premica med danima dvema točkama, vsaka premica je nekončna, obstaja krožnica z vsakom podanim centrom in polmerom, vsaka dva pravokota sta enaka in bolj zanimivo je 5. postulat in tudi bolj kompliciran postulat. Če poljubni premici sekamo s 3. premico, tudi imenujemo prečnico, in je vsota notranji kotov ene strani prečnice manjša od 2 pravih kotov, potem se dani premici sekata na tej strani prečnice. In to je originalni sistem aksiomov Evklida in potem moderni aksiomi evklidske geometrije je prišel samo na koncu 20. stoletji. Sistematično študijo evklidske geometrije je predstavil nemški matematik David Hilbert. In Hilbert je predlagal 21 aksiomov. V mojem predavanju pokažem enostavnejšo verzijo, ki se sestavljena le iz 5 aksiomov. In razlog je, da ta sistem temelji na obstoju realnih števili. V sistem Evklida ni uporabi realnih števila. V bistvu iz Evklida sistem lahko izpeljamo obstoj realnih števil. Ampak če uporabimo realni števil, lahko posredujemo hitrejše. So osnovni koncepti evklidske geometrije. Evklidska geometrija je v bistvu četverica, kjer S je neprazna množica in elemente v S se imenuje točke. Potem elementi v L se imenujejo premice in to samo podmnožice točk. Vsak premice vsak premica je samo podmnožica točk. D pomeni funkcija razdalje in to je en funkcija iz množice paro v množico realnih števil, ki zadošča 3 pogojem. Prvi pogoj je razdalja vedno negativno. Razdalje je nič, natanko tedaj, ki je točka sta enaki in tudi
funkcija mora biti simetrična. So razdalja med A in B mora biti ista kot razdalja med B in A, sigurno. In zadnja parameter v definiciji je velikost kota. Velikost kota je funkcija med iz množice vseh kotov v množico realnih števil, ki zadošča naslednjim pogojem. Velikost, vrednost velikosti mora biti med nič in 180. Za dano poravnino H plus premice AB in za dano število teta med nič in 180 obstaja enolično določen kot, tako da točka C mora biti v poravnini in tudi velikost kota ABC je natančno teta. In tu je ena slika. To pomeni, zdaj imamo premice AB in premice A bo deli ravnino za H plus in H minus, za dva deli. In če fiksiramo premico AB in fiksiramo H plus in tudi imamo število, potem imamo enoličen določen kot, tako da A, B in C na koncu tvorijo velikost teta. In zadnja zahteva, zadnji pogoj je, da če točka D je v notranjosti kota A, B, C, potem velikost kota ABC lahko dobimo kot ta vsota. So ABD plus DAC, mislim A, ja, slika je ni tako dober, ne? Slika je napačena, prostite. So BAD mora biti, so A in B mora biti zamenjen. Mora, ja, okay. So to je mora biti B in to mora biti A. Ampak slika je, mislim, očitno je, ne? BAC je enako BAD in DAC. Dobro, so to je v bistvu četverica in zdaj imamo pet aksiome. In aksiom je zelo podoben, malo podoben kot na prvi aksiom, je isto kot v prvi postulat pri Evklidu. Vsake točki A, B ležite na enolično določeni premici. Druga aksiom obstoj merila in to pomeni, da za vsak premico L obstaja bijekcija, ena funkcija F, iz premice L v množico realnih števil z naslednjo lastnostjo. Razdalja med A in B lahko vedno dobimo, da v absolutni vrednosti razlika med F od A in F od B. In to velja za vsake točki A, B na premici. Potem naslednji je Paševi postulat. Paševi postulat pravi, da če neka premica seka trikotnik ABC v stranici AB, potem tudi seka eno od ostalih stranic. Četrti aksiom je stranica kot stranica aksiom. To pomeni, da če ABC in ADF trikotnika zadoščata pogojem, da AB, stranica AB, ima isto dolžino kot DE in BC isto dolžino kot EF, plus tudi kot ABC in DF imata isto velikost, potem trikotnik ABC je skladen trikotniku DF. In zadnja je evklidska lastnost usporednosti. Če točka A ne leži na premici L, potem obstaja enolično določena premica L zvezdica skozi A, ki je usporedna z L. So to je v bistvu modern sistem aksiomov evklidske geometrije. In
V bistvu veliko vprašanje je bilo v zgodovine matematike, ali lahko pustimo peti postulat iz sistem aksiomov. Veliko matematikov je poskusilo izpeljati v bistvu peti postulat iz drugih postulatov. So veliko matematikov je verjalo mogoče, da peti postulat ni postulat, ampak en izrek. In v tem predavanju pokažem eden takšni poskus. In ta poskus je poskus italijanskega matematika Giovanni Girolamo Sacchieri. In v bistvu Sacchieri je dokazal v njegovem zadnjem delu, da je peti postulat ekvivalenten pogoju, da je vsota notranji kotov trikotnika enaka 180. In pred govorim malo več o tem izreku, definiram najprej absolutna geometrija in absolutna geometrija je v bistvu ista kot evklidska geometrija, samo ne vzamemo peti aksiom. Ne vzamemo evklidsko lastnost usporednosti. So vsak, absolutna geometrija je četverica, kot prej, in zdaj zatevamo samo prvi štiri aksiome. Okay, brez evklidske lastnosti usporednosti. In Sacchierijev izrek zdaj lahko formuliramo tako, da v absolutni geometriji je vsota notranji kotov trikotnika manjši ali enaka 180 in peti postulat drži natanko tedaj, ko je vsota natančno enaka 180. In za dokaz Sacchieri je uporabil en štirikotnik, poseben štirikotnik. In ta štirikotnikorik danes se imenuje Kajem Sacchierijev štirikotnik po njemu in tudi perzijske matematiku Omar Kajam. Omar Kajam ni hotel dokazati peti postulat, ampak je študiral dosti takšen je študiral ta štirikotnik in tudi je dokazil veliko lastnosti ta štirikotnika. In ta štirikotnik ima enostavno definicijo. So definicija je pravi, da štirikotnik je Kajem Sacchierijev, če velja, da stranica AB in stranica CD imata isto dolžnost in tudi pri kotu A in pri kotu D imamo prav kot. So velikost kota DAB in velikost kota ADC sta enaka 90. Ampak seveda, aj ne seveda, ampak v bistvu peti postulat ne možno dokazati. To je neodvisnen in to je bil najprej gotovil Janoš Bojaj. Janoš Bojaj je bil mađarski matematik. Naprej je tudi poskušal dokazati peti postulat. Potem pa je prišel do sklepa, da je peti postulat neodvisen od ostalih aksiomov in da je možno na podlagi negacije tega aksioma priti do geometrijskega sistema, ki je precej drugačen od evklidske geometrije in danes se ta geometrija imenuje hiperbolična geometrija. In približno istočasno kot Bojaj in tudi neodvisno od njega je prišel do istega zaključka tudi ruski matematik Nikola Ivanovič Lobačevski. Nekaj besed o Bojaju. Oče je bil tudi matematik, ime mu je bilo Farkas Bojaj
Farkas Bujal je bilo v redni korespondenciji z znanim, zelo slavnim nemškim matematikom Friedrich Gaussom. In v bistvu leta 1823 Janoš Bujal je poslal pismo očetu, v katerem je navdušeno pisal o novi geometriji. V novi geometriji iz nič sem ustvaril navadno novo vesolje. Nekaj več besed. V bistvu delo je bilo objaven o novi geometriji leta 1132 kot dodatek k knjigi Tentamen, ki jo je napisal njegov oče in zato ker znano kot appendix. In Janoš Bujal je bil zelo zanimivo oseb. Nekaj zanimivost, že pri 30 letih obvlada vse glavna poglavja višje matematike, vključno z analizo, v bistvu, zato je kar zanimivo. In Janoš Bujal je obvladal 9 tujih jezikov, to je tudi unbelievable, po mojem. Med njimi tudi kitajščino in tibetanščino. To je zelo zanimivo, tibetanščino. Ok. In zdaj, to je aksiome hiperbolične geometrije. To lahko tvorimo enostavno aksiom hiperbolične geometrije, ker hiperbolična geometrija v bistvu je četverica S, L, D, M kot prej, ki zadošča v bistvu prvi 4 aksiome, ki zadošča aksiomom in prvi 4 so kot prej in razlika je samo zadnji aksiom in tukaj zatevamo hiperbolično lastnost usporednosti, ki pravi, da če točka A ne leži na premici L, potem obstaja ni eno, ampak več kot ena premica skozi A, ki je usporedna z dano premico L. In zdaj rad bi malo obravnaval hiperbolično geometrijo in potrebuje en model hiperbolične geometrije in ta model je dal Henri Poincaré. So, znani model evklidske geometrije je kartezična ravnina, ne, ki se jo učimo v srednji šoli in v tem modelu točke so pari, realni števil in premice so podani z linearnimi enačbami. X enako A oziroma Y enako AX plus B. In tako naprej. In tukaj pokažem model hiperbolične geometrije, ki jo je odkril francoski matematik Henri Poincaré. In prednost tega modela je, da ta model temelji na kartezični ravnini. So samo dovolj je poznati kartezično geometrijo. In v tem modelu naprej imamo četverice s, moramo definirati četverico, ne? S, L, D, točke, premice, funkcija razdalje in velikost koto, ne? Moramo definirati. In začnemo s točkami in premicami. So točke v tem modelu je tudi paro, so točka je paro, ampak drugi koordinat zatevamo biti pozitiven. So drugi koordinat y je več kot nič vedno. In premice tudi podani z enačbami. In imamo, kot prej, imamo dva tipa premica. Prva tipa so vertikalni premici. So to vertikalni premici in to lahko definiramo z enim parametrom A. In to je samo
v bistvu evklidska premica, ki gre, ki seka x os pri točki A nič, ampak zdaj pozabim spodnji del evklidske ravnine, ne? Ker upoštevamo samo točke v pozitivnimi drugim koordinatami. In recimo L minus 1, premica L minus 1 je, lahko vidimo na sliki, L minus 1 je vertikalna premica, ki gre skozi minus 1 nič. Premica druga tipa je podana z kvadratno enačbo in v bistvu to je enačba krožnice, ki ima center C nič in radius R. Na sliki je premica s parametrom 1 in 3 in to pomeni center je 1 nič in pod tem centrom narišemo krožnico z radiusom 3 in spodnji del ta krožnica je v bistvu evklidska premica. So to je premica in to je tudi premica. In ok, to je malo naloga, to je malo naloge v bistvu dokazati, da če definiramo točke in premice na tak način, potem prva aksiom drži, prvi aksiom pravi, da vsaki točki A, B ležita na enolično določeni premici. Zato kadarkoli vzamemo dve točki v spodnjem delu kartezične ravnine, vedno lahko narišemo ali vertikalno premico skozi točki ali lahko narišemo krožnico, ki ima center v osi X. To je enostavna naloga v srednješolski geometriji. Ok, so to je premica in točka. Zdaj lahko definiramo hiperbolično razdalje funkcije. So najbosta A in A, to je mora biti B, oprostite. So najbosta A in B točki v Poincaré ravnini in koordinata sta x, a, y, a in x, b, y, b. In potem definiramo razdalja s pomočjo ln funkcije. In v bistvu formula je odvisna od tipa premice. Če premice AB je prve tipe, potem lahko definiramo razdalja na tak način. Če premice AB je druge tipe, potem definiramo razdalja z to formulo. In tudi en enostavna naloga dokazati, da ta funkcija res razdalja funkcija. To je funkcija razdalje v bistvu. So recimo, če en stvar je, da je simetričnost, ne? Mora biti funkcija mora biti simetrična. In če recimo, če vzamemo, če spremenimo vrstni red med A in B, moramo tudi, to pomeni na levi strani moramo vzeti reciprok, in reciprok v logaritmem funkciju pomeni množemo minus 1, ampak če vzamemo absolutno vrednost, minus 1 je ni sprememba. So to pomeni, da ta funkcija je res simetrična za A in B, glede na A in B. In podobno način lahko dokažete, da tudi ta funkcija je simetrična. So to je razdalja in to je tudi sem narišel enostaven primer. In zdaj imamo tri točke A, B in C, kot vidite v Poincaré ravnini. In tudi lahko pokažemo, da je v tem primeru točka B je središče daljice AC. Če narišemo točke, lahko vidimo, da točke so kolinarne. Vse točke ležijo na premici nič 3. To lahko vidimo iz slike, ampak tudi ni težko tudi izračunati.
da to velja, samo moram če ustavimo točke v enačbi, dobimo enakosti v vsakem primeru. Potem lahko uporabimo formulo, če uporabi formulo pravica AB je druga tipe, zato potem to pomeni, da vzamemo drugo formulo in če ustavimo koordinate v formuli, dobimo v prvem primeru, da razdalja med A in B je korenje 3, ln korenje je 3 in v drugim primeru na isti rezultat in to pomeni, da razdalja med A in B in C je bi isto, kot to pomeni, da B je res središče daljice AC. Ok, zdaj vemo je, kako definiramo razdalja, funkcija razdalje. Zdaj treba je še definirati velikost kotov in pred formalne definiciji želim pokazati en primer. Zdaj vzamemo tri točke, še enkrat, A, B in C, kot v sliki, v Poincarjevi ravnini. In med A in B lahko vidimo, da imamo vertikalno premico, pa med B in C imamo premica druga tipa. To pomeni ena kružnica. In zanima nas, kako lahko dobimo kot A, B in C. In ideja je, da vzamemo tangentna vektorja. Evklidska tangentna vektorja. So moramo vzati evklidska tangentna vektorja glede na B in A in tudi glede na B in C. In ker premica prva tipa, tangentna vektorja, samo vektor iz točke B v točko A. In to je nič minus 2. Tukaj imamo premica druga tipe in zaradi tega točki B in C ležita na kružnici in zdaj narišemo tangento k kružnici v točki B in v bistvu ta vektor je lahko dobimo kot z rotacijo, z 90 stopinjom z centrom B in ta polmer, če rotarimo, dobijemo vektor TBC. In to je v bistvu 3 nič. In če izračunamo evklidske tangentni vektorja, potem v bistvu Poincarjev kot, velikost kota je isto kot evklidska kot med vektorjama. Poincarjevo velikost kota ABC je isto kot evklidski velikost kota med vektorje TBA in TBC. Evklidski kot samo uporabimo običajno formulo za evklidski kot in to je arkus kosinus umlonek, to je skladni produkt in to je velikost vektorjev. Če to izračunamo, dobimo 90. Ta kot ABC ima velikost 90. To je isto kot velikost evklidska kota med vektorjima. In to je formalno definicijo evklidski tangentni vektor. To je samo formalno definicijo evklidski tangentni vektor. Naj bosta A in B točki v Poincarjevi ravnini. Potem evklidski tangentni vektor je definiran s predpisom. Če premica AB je prva tipe, potem v tem primeru recimo potem vektor lahko dobimo na tak način, če pa premica pa je druga tipe in njegova premica ima parameter C in R, potem lahko
definiramo tangenski vektor na tak način. In to tudi lahko, v bistvu to sledi iz rotacije. In zdaj lahko definiramo velikost kota za Poincarjevo ravnino. To naj bodo A, B in C nekolinearne točke v Poincarjevi ravnini. In tudi naj bosta T, BA in T, BC evklidska tangentna vektorja. Potem hiperbolična velikost kota ABC je enako evklidska velikost kota med vektorjama TBA in TBC in to je lahko opišemo na običajni način med vektorjem. Ok, to je en drugi primer. Smo govorili prej o Sakirjevi štirikotnikih in v Poincarjevi reni, tudi Poincarjevi ravnini, zato je poseben model. Takšen štirikotnik je podan z točkami A nič ena, B nič tri in imamo C in D kot na sliki. In tudi v bistvu ena naloga, ena enostavna naloga dokazati, da ta štirikotnik res je Sakirjevi štirikotnik. In smo že videli, da imamo kot ABC velikost 90, zato je prav kot. Moramo še dokazati, da imamo tudi pravi kot tukaj, kot BAD tudi prav kot. To je lahko dokazati na isti način, to je ni težko. In moramo še dokazati, da velikost stranice AD je ista kot stranice BC, hiperbolična velikost. In tudi to je samo ustavimo koordinate v formuli in dobimo, da to je res velja. In to je en primer za Sakirjevi štirikotnik. In tudi zanimivo, mogoče lahko dokažete, da v bistvu to je ni pravi tukaj, pri kotu C velikost ni 90 in tudi pri kotu D ni 90, manjši kot 90 v obem primeru. V bistvu velikost pri kotu C in pri kotu D je sta enaki. In lahko opazimo, da v bistvu evklidska razdalja med B in C natančno trikrat več kot med A in D. V bistvu ta krožnica in trakožnica je podobna. In če nam trikrat večje, v bistvu večje kot trikrat večje kot manjši kot, ampak v hiperbolično razdalja med B in C je enaka kot A in D. To je en razlika, en pomembna razlika med evklidskimi ravnini in hiperboličnimi ravnini. In na koncu mojem predavanju dokažem eno zanimivo lastnost trikotnikov hiperbolične geometrije in ta lastnost tudi znana kot kot izrek. Angle-angle congruence teorem, kot izrek skladnosti. In izrek pravi, da če imamo dve trikotnika, ABC in DEF, v hiperbolični geometriji, tako veljajo, da so pripadajoči koti enaki, potem trikotnika mora biti skladna. Potem je trikotnik ABC skladen trikotniku DEF. Seveda to ni velja v evklidski geometriji in v evklidski geometriji, če pripadajoči koti so enaki, potem sta trikotnika le podobna. Ampak v hiperbolični geometriji pojem podobnosti ni obstaja.
In če hočemo dokazati, ni tako dokazati ta izrek, potrebujemo samo eno definicijo in to je defekt. So naj bo trikotnik ABC v absolutni geometriji, so defekt lahko definiramo v absolutni geometriji in potem njegov defekt je definiran kot razlika 180 minus vsotov vseh notranjih kotov. In če se spomnimo, zakaj je izrek, zakaj je izrek je, da ta je v bistvu vsota je vedno manjša ali enaka 180 in postulat dolžine tam kot daje, ko je vsota enaka 180. Ampak v hiperbolični geometriji vemo, da postulat ne drži in zaradi tega to je vedno strogo manjša kot 180 in zaradi tega dobimo takšen meje. Defekt je vedno pozitiv, defekt je vedno pozitiven in vedno strogo manjši od 180. In imamo eno lemmo, gledan defekt, to je v bistvu vsota defekta, so, če imamo trikotnik ABC in D je poljubna notranja točka na stranici AB, potem velja naslednja enakost, defekt trikotnik ABC je enaka vsota defektov trikotnika ADC plus trikotnika DBC in to je kratek dokaz. Če naprej, če označamo kote na tak način, potem defekt trikotnika ADC lahko pišemo kot 180 minus alfa, minus beta 1, minus delta 1, pa defekt trikotnika DBC lahko pišemo kot 180 minus gamma, minus beta 2, minus delta 2. In tudi veljajo, to je aksiom, to sledi iz tretji aksiom za velikost kota, da b minus 1 plus b 2 enako beta, in beta je samo velikost kota ABC. In to dejstvo lahko dokažemo v absolutni geometriji. V absolutni geometriji velja, da v tem primeru delta 1 plus delta 2 mora biti 180. Torej, če uporabim vse podatke, lahko dobimo, da v bistvu vsota defekta lahko napišemo kot 180 minus alfa minus beta minus gamma in to je nič kot defekt trikotnika ABC. In zdaj dokaz kot izrek skladnosti. Dokažemo s protislovjem, torej lahko predpostavimo, da imamo trikotnika ABC in D in F in predpostavimo, da pripadajoči koti so enaki. In če trikotniki ni skladni, potem sledi, da stranica AB in stranica DE mora imeti različno velikost. Lahko predpostavimo, da razdalja med A in B je večja kot razdalja je kot D in E. In to pa dovoli nas izberiti točko B črtica, tako da B črtica leži na stranici AB in B, A in B črtica v bistvu ima isto velikost kot E in D. Na sliki ni tako, ampak ok, problema. So A in B črtica je isto kot A in D. In potem narišemo premico L skozi B črtica s kotom beta. Zato je beta kot tukaj. B je notranji točka v stranici in
beta in beta imamo tukaj in to pomeni, da B in C in premica L usporedna, so B in C usporedna in to pomeni, da stranica L seka trikotnik ABC v notranji točki B črtica in paševa zahteva implicira, da ta premica mora tudi seka eno od ostalih stranic. Ampak, ker ne seka stranico BC, mora seka stranico AC. In zaradi tega obstaja presečišče L med L in premica AC ali stranici AC. So C črtica obstaja in dobimo trikotnik A, B črtica, C črtica. In tudi vemo, da kot pri A, isti kot pri D, kot pri B črtica, isti kot pri I, in tudi A in B, stranica A, B črtica, je iste dolžine kot stranica E, D. Lahko uporabimo stranica kot stranica aksiom. Ta aksiom velja za hiperbolično geometrijo in zaradi tega dobimo, da v bistvu trikotnik A, B črtica, črtica je skladen trikotniku D, E in F. To pomeni, če uporabimo lemo, v bistvu dobimo, da defekt trikotnika ABC mora biti večje kot defekt ta trikotnik, ne? Ker v bistvu zdaj lahko razbijemo trikotnik ABC v tri trikotnike. A, B črtica, četrtica, potem B črtica, C črtica, B in B, C črtica, C. In defekt velikega trikotnika ABC je lahko dobimo vsota kot tri defekta. In zaradi tega vsak defekt je pozitiven. To vemo, da vsak je defekt pozitiven. Če pustimo ta defekt, dobimo v bistvu, da defekt ABC mora biti večje, strogo večje kot defekt trikotnika DEF, ampak to je tudi alfa, beta, gamma, zaradi tega defekt trikotnika DEF mora biti ista kot defekt ABC in to je putoslovje. In to je konec dokaza kot izrek skladnosti. In to je zelo zanimivo. In v bistvu to je zadnja stvar o hiperbolični geometriji in hvala za pozornost. To je to na moji strani.